Teniški navdušenci, navdušenke, prav lepo pozdravljeni. Življenje se počasi vrača v stare tirnice, a polno novih izkušenj in spoznanj. Danes je torej na sporedu zadnji Facebook intervju, vsaj v takšni obliki, več o prihodnih druženjih ob koncu oddaje. Zdaj pa z velikim veseljem v naši družbi pozdravlja. Pozor! Ladies and gentlemen, to the right of the chair, on the other side of the net, from Slovenia, Grega Žemlja. Grega, lep pozdrav! Živjo, živjo! Že kar nekaj časa nisem takve napovedi slišal. Prav fleten. Koliko let je že? Zdaj bo pa že 2,5. Ne moram reči, da pogrešam, ampak je pa vse en fajn slišati. No. Ja. Kakšen je bi morda ta tvoj prehod v normalno življenje, če lahko temu tako rečem? Si veliko krat pomislil, joj, zakaj ne igram več? V bistvu sem se vprašal, ja, ali pa sem velikrat odgovoril na ta vprašanje, ne vem, ali novinarjem, prijateljem, ne vem, družini, staršem, komorkoli. Ampak da bi pa obžaloval karkoli, pa delač od tega. Tako da prehod v neko drugo zgodbo, v drugačno življenje je bil zelo enostaven na nek način. No. Ker se je pri tenisu potrebno držati tradicije, je tako tudi v teh pogovorih. Tule imam napis, ki se ga pokazal vsem teniškim igralcem in igralka. Dream big. Je majhen Grega uspel dosanjati svoje sanje? Ja. Čeprav je mogoče zgodba tukaj mal drugačna, pa če se kar neki anekdot spomnim oziroma teh svojih ciljev, kakšni so bili v začetku moje kariere, kakšni so bili pa pol pred koncu. In te so se kar konkretno razlikovali med sabo. V začetku se spomnim, da sem v enem intervjuju oziroma v enem pogovoru s psihologinjo takrat napisal v odgovor, kaj je moj življenjski cilj, sem napisal, da bi bil enkrat med 500 najboljših igralcev na svetu. To je bil, tega se spomnim, da sem to napisal. Enkrat sem v enem intervjuju oziroma nekom, mislim, da mojemu prvemu drugemu trenerju, sem rekel, jaz bi pa rad tenis igral vsaj tako dobro, ker ga pa Matjaž Pogačnik igra, ker so takrat pač dosti skupaj trenirala in je bil to moj cilj, ker sem ga videl enkrat nastopati za eno ATP točko in to se mi takrat zdel nekaj neverjetnega. In tudi vem, da so bili takrat malo drugačni časi, uspeh je bila praktično vsaka ATP točka in enostavno takrat so bili cilji zelo, zelo drugačni. Načeloma je bilo prijeti v top 100 zelo utopično oziroma so bile to zelo nerealne želje. Kasneje pa ja, vsak cilj, ki ga dosežeš, si zadaš pol novega in jaz vem, da vedno, ko sem nekaj dosegel, sem si rekel, pa okej, se to pa res ni nadstrašnega, noben bau, zoka pa ne bi šli naprej. In tudi pol, ko sem prišel med 100 oziroma med 50, je bilo to vedno neka samozavest, da lahko pridem še precej više. Ker ravno govorimo o teh uvrstitvah, imamo tule vprašanje Jaka Fabijan. Kako močnega si se počutil, preden so se začele težave z boleznijo, ravno ko si kazal svoj najboljši tenis v življenju? Kako visoko na lestvici meniš, da bi lahko še posegel, če teh težav ne bi bilo in bi lahko v tistem obdobju odigral vse brez težav? Ja, zanimivo vprašanje sploh zaradi tega, ker točno to je bila največja razlika v mojem pristopu med tekmami prej ali pa takrat, ko sem igral s temi najboljšimi oziroma nastopal na najmočnejših turnirjih. In prav spomnim se občutkov v tistem obdobju, preden sem zbolel, ker sem dejansko prišel na igrišče vedno trdno odločen, da tekmo zmagam in da imam dosti kvalitete, da dejansko jo lahko zmagam. Kakršen kol nasprotnik je bil, sem dejansko tako razmišljal in to je dober občutek. Tako, dejansko imaš tisto samozavest v glavi, da te ni strah ni česar, ni te strah pogojev, gledalcev, števila gledalcev, nasprotnikov, pritiskov, rezultatov, financ, česar kol. In to je res super občutek. Spomnim se enega pripravljalnega obdobja, ker sem potem rekel, ok, to je pa zdaj to, želim si tekmovati, sem pripravljen in odločen, da vsako tekmo zmagam. Tako da to je
mislim, da v tenisu kar velika stvar, ki lahko odloča o marsikaterem rezultatu. Ja, omenjal si drugačen pristop, pa morda zdaj, kako drugačen je pristop Grege Žemlja kot trenerja, kot prej kot igralca. Nočem nič kaj reči, kaj je bi te užalil, vendar pa slišal sem, da si zdaj veliko bolj discipliniran, kot si bil. Spomnim se na začetku kariere, ko smo takdaj snemali na televiziji, si zelo težko treniral zjutraj. Kako je s tem zdaj? Ja, zdaj ste me pa najde. Ja, res, lahko rečem, da v enem obdobju, ko sem opazil, da je razpored že objavljen za kakršen koli turnir in ko sem videl, da igram prvo rundo oziroma prvo tekmo ob 10, recimo, pa to ni ne vem koliko zgodaj, sem v bistvu že 30% tekme zgubil, no, saj jaz sem tako takrat razmišljal, čeprav to seveda ni prav. Zato v bistvu tudi vse treninge sem imel prvega, ne vem, ob 11, mogoče celo ob 12 in enostavno sem se nekako navadil, to res nisem bil neka jutranja oseba in bilo je zelo težko trenirati, tekmovati zjutraj. Vedno, ko so me kolegi iz reprezentance videli zjutraj na zajtrku, v kakšnem Davisovem pokalu so videli, da vse štrli, da je vse narobe, da so podočnjaki in to se je nekako vlekalo skozi mojo profesionalno kariero, čeprav na koncu pa lahko rečem, da se je to precej izboljšalo in tudi zdaj živim na čist nek drugačen način in se zbujam zelo zgodaj in sem relativno zgodaj tudi na igrišču. Ne zamujam, nisem zaspan in glede tega bi lahko rekel, da predvsej bolj discipliniran, kot pa v preteklosti. Ravno to, ne, ostal si v športu, če ne bi ostal, bi delal kaj drugega, ne bom te vprašal, ampak kaj ti je dal šport? Ja, praktično ogromno. Jaz si življenja brez športa sploh ne, nisem niti prej, niti zdaj ne predstavljam. Enostavno, kadar takrat, ko sem največ počival, ali pa, ko mogoče kaj mi bilo najbolj dolg, če sem se najslabš počutil, malo pa še celo mogoče najbolj utrujenega. In vsi športi, nogomet, hokej, surfanje, smučanje, vse to mi trenutno veliko pomeni, lahko nadoknadam, če pač takrat nisem. Pa ne, da mi je žal, da prej nisem, ampak enostavno to je del mojega življenja in verjetno vedno bo. Na majici ti piše, kaj zdaj delaš, imaš teniško akademijo, pa morda, kaj ti je najbolj všeč v tvojem novem poslu? Ja, mislim, da dejansko všeč mi je, da lahko določene izkušnje ali pa stvari, ki jih prej mogoče nisem najbolj delal, jih lahko toliko zdaj bolj poudarjam. Občutek imam, da lahko pomagam veliko za svojimi izkušnjami na podlagi, kako se posamezen igralec v posamezenem delu sezone počuti oziroma na kakšen način potekajo občutki samozavesti, napredovanja, strahov, vsega tega. In lahko to res prenesem na mlajše. Imam občutek, da tukaj lahko ogromno pomagam. Vsi izzivi, ki se pa pojavijo, pri meni so pa itak povezani s tem, da kaj pride nekaj novega, si potem zelo želim enega dokazovanja oziroma uspehov. Vedno sem bil zelo tekmovalen in tudi tukaj na nek način mogoče na malo drugačen način izražam to svojo tako karakteristiko. Kaj pa morda zahtevaš od svojih igralcev in igral? Kakšna je tvoja trenerska filozofija? Zdaj, vedno kot trener probam v bistvu najprej prepoznati igralca, kakšne so njegove tiste glavne rezerve ali pa njegove glavne značilnosti in potem na podlagi tega v bistvu si narediti nek program oziroma plan, kako tega igralca v igralko izboljšati. In trenutno imam enega igralca, ki ima mogoče probleme z disciplino pa z neko motivacijo na samo igrišču in vidim mogoče v temu tudi malo del sebe in mi je zelo zanimivo na ta način delovati in ga dejansko upeljujem v neko disciplino, v ogrevanja,
v trdo delo, v tist, da dejansko probaš iti v marsikaterem momentu čez sebe, da si discipliniran tudi izven tenisa oziroma teniškega igrišča. In to je, ja, trenutno sem se pač znajdel v takih situacijah, ampak verjamem, da me čaka še marsikatera drugačna vloga, seveda v smislu trenerja, tako da kot sem prej rekel, se veselim zmeri novih izzivov. Mi pa se veselimo zaključka tega pogovora zaradi zadnjih vprašanj. Za konec namreč dokončaj te stavke. Moj vzornik je, oziroma je bil? Roger Federer. Brez kakršnega koli pomisleka. Vedno je bil, vedno bo. Trikrat sem z njemu tudi imel priložnost oziroma šanso igrati in tega se ne pozab. Zame vedno bo eden, ki bi si želel biti mogoče v kakršnem okoli procentu blizu tega, kar je on sposoben bil odigrati. Najbolj ponosen sem na? Na to, da sem bil del tega športa oziroma, da sem bil v tem relativno uspešen. Lahko rečemo, da sem bil kar uspešen, no, recimo. Da mi je ta šport res toliko dal in da lahko v bistvu to nosim še naprej v naslednja leta v svojo trenersko pa tudi življenjsko zgodbo. In še zadnje vprašanje. Grega Žemlja v teh časih želi sebi in drugim? Zdaj, če rečem zdravja, bo malo klišejsko, ampak dejansko trenutno je, mislim, da to vsem nam najbolj pomembno. Čeprav jaz bom rekel, ker zaželim vsem čim več športnih užitkov in biti dejansko temu, kar počnemo, zadovoljni, veseli in to delati z užitkom. To je, mislim, da glavna pot do uspeha. Hvala, Grega, da si bil naš zadnji gost. Grega se bo zdaj počasi poslovil, mi pa bomo kmalu pozdravili še nekoga. Grega, za zdaj pa torej srečno in se vidimo. Lep pozdrav, adio. Adio. Ja. Grega je torej odšel, zdaj pa je v naši družbi Teja Starc, direktorica marketinga Tenis Slovenije in pa tudi idejni vodja tega projekta Ostani doma in bodi teniško aktiven. Teja, lep pozdrav, kakšen je bil sploh namen tega projekta? Lepo pozdravljeni. S projektom smo v bistvu želeli izkazati družbeno odgovornost in hkrati povezati čim širši teniški svet z različnimi zanimivostmi. Zato so vsak dan na družbenih omrežjih potekale vaje s teniškim trenerjem Robijem Cokanom in pa dvakrat na teden pogovor v živo, ker si vodil zanimive pogovore s teniškimi strokovnjaki. Tako smo v bistvu želeli nadgraditi fizično pripravljenost tenisačev, kakor pa tudi omogočiti neko osebnostno rast. Omenila se torej vaje pa pogovore, koliko je bilo vsega tega, kakšne so morda številke, kakšen je bil naš domet? Posneli smo kar 35 teniških vaj in danes se zaključuje 11. poučni pogovor. Moram nas res pohvaliti, saj so rezultati nad pričakovanji. Do sedaj se je namreč ogledalo skupno objave več kot 130 tisoč ljudi. Tako da res hvala vsem, ki ste sodelovali in ste tako ali drugače podprli projekt. Na tem mestu bi se želela zahvaliti tudi res izjemni ekipi, ki smo vsak dan dihali s projektom in poskrbeli za vse zanimivosti. Iskrena hvala. Hvala tudi tebi, ker si nekakšna mama tega projekta. Naj bo zaključek tvoj. Za konec bi želela samo še povedati oziroma vas povabiti, da še naprej spremljate naša družbena omrežja, saj bomo v roku meseca dni s projektom nadaljevali, sicer v novi obliki, z novim imenom, ampak z enakim namenom. Lahko vam obljubim, da bo zagotovo zanimivo. Verjamem, da je to čas sprememb in prilagoditev, zato je potrebno izkoristiti ta čas, nekaj narediti zase, se česa novega naučiti, investirati vase ali pa preprosto samo uživati v tenisu. Hvala in srečno! Hvala tudi tebi za ta res lep zaključek. Se vidimo, srečno! Srečno!